sem poklical literarni zgodovina, ko bi rekel, po srčnem poklicu kot pesnik. Pater Škrabelj, jezikoslovcu, katerega delo presega pomen jezikoslovja v ožjem smislu, ampak sega tudi na področje teorije dejanja, to se pravi na področje filozofije, čiste filozofije. Njegovo odkritje, kot bo gotovo potem tudi profesor Jamnik bolj natančno povedal, njegovo odkritje, do katerega je sicer prišel kot jezikoslovec, je pravzaprav se zgodilo 50 let pred tem, ko je do odkritja te iste stvari prišlo na področju filozofije v Angliji, in to odkritje je takrat pomenilo eno prelomnih dejanj v evropski ali pa sploh svetovni filozofiji in je dolgo časa odmevalo, na lepi način odmeva še danes in je pravzaprav postalo eno od zakladnic sodobne filozofije. To je namreč odkritje tako imenovanega performativa. Pater Škrabec ni uporabljal tega izraza, ampak je uporabljal latinsko zvezo presens effectivum. To pomeni uporaba glagolske oblike, nekega glagola v sedanjem času. Takšna uporaba, pa takšen izgovor besede, s katerim naredimo neko dejanje. Kot na primer, če rečem obljubim, in je to pač v takšnem kontekstu, da je ta obljuba vzeta zares, ali pa če rečem se zavezujem, na primer zopet pred nekim poradom ali v neki pač lažni situaciji, to dejanje ni samo beseda, ni samo opis nečesa, nekega dejanja, kot na primer, če rečem berem knjigo ali govorim, ampak je hkrati dejanje, ki ima posledice za realni svet. Če se ozarežamo, da nekaj storimo, potem seveda to ima tudi, pravim, če je to v takšnem kontekstu, pravno narejeno seveda za nas in za druge tudi pravne posledice.